Zgodba, ki se me je v 2022 najbolj dotaknila, pa so seveda osvežitvene vožnje z inštruktorjem, ki jih je Zavarovalnica Triglav podarila starejšim voznikom. In takoj, kot sem povedal že v uvodu zgodbe, sva s snemalcem Davidom Šavljem posnela bistveno več, kot bi bilo treba za zgodbo, še bistveno več, kot pa ponovadi. Ampak res, pogovori, razmišljanja mojih sogovornikov, to me res bogati. Videti, kako močno vlogo igra mobilnost z avtomobilom, koliko svobode ponuja avtomobil, to je nekaj, kar me vsakič znova fascinira. Predvsem pa so mi vsi ti pogovori spet dali nekaj zagona, saj vprašanja, ki sem jih prejel od sogovornikov, nekako osmislijo moje novinarsko delo. V pogovorih vidim, da informacije, ki jih naberam s testi novih avtomobilov, s pogovori z inženirji, vse to dejansko ima korist za voznice in voznike. Ker naše ceste se spreminjajo, mobilnost se spreminja, življenjski stil se spreminja in treba je pač iti v korak s časom, treba je iti v korak s spremembami na področju avtomobilnosti. Hkrati pa so mi vsi ti pogovori dali ogromno kosti, ki jih bomo potem oglodali v letu 2023. Ampak preden začnemo leto 2023, jutri vam povem, kateri avtomobil me je v letu 2022 najbolj navdušil. Ostajamo povezani.